Da bi se jim javno zahvalili za njihovo humano dejanje, v Metliki vsako leto pripravijo slovesnost Moč humanosti in na njej podelijo priznanja tistim, ki so 20-krat in večkrat darovali kri. Danes smo podelili 38 priznanj, podelili smo za 20-krat, 30-krat, 40, 50, 70, 80, 90 in 107-krat darovano kri. 107-krat, kar je največ v Beli krajini, je svojo kri daroval Jože Kerč. Ko so navajen, tak je navajen moj brat, tak je od brata sin navajen, tak je moja mati bila navajena, tak da smo vse v hiši, smo krvodajalci bili. Jaz sem začel v vojski praktično, ne? Pa sem pa kar nadaljeval. Danes sem dal 91-krat, ne? Nazaj. Pa če v zdrave poslužil, bom morda brata dotekl. Čutim, da treba ljudem pomagati, da sem s tem rešil marsikero življenje. Podoben odgovor smo slišali od vseh krvodajalcev, ki so se več desetkrat udeležili krvodajalskih akcij, ki jih Metliki pripravljajo dvakrat letno. To so tisti ljudje, ki vlečejo voz in dajejo zgled tudi mladim, da se odločajo za darovanje krvi. Vendar smo hvaležni vsem, tudi tistim, ki so letos prvič darovali svojo kri, dodaja Nemanič. Letos smo vpisali 55 novih krvodajalcev, ki so letos prvič darovali kri in to pomeni neka stabilnost, to so bodoči nosilci za nemoteno preskrbo krvi v slovenskem zdravstvu. Redno krvodajalsko akcijo v Metliki znova pripravljajo 11. januarja in prepričani so, da bo odziv krvodajalcev tudi tokrat dober.